Čau, si Denko tle in dobrodošli nazaj na Botcraft Legacy. Danes smo tukaj v Frostvillu, mislim, da se kliče ta zimska naselbina, ki smo jo začeli skupaj kot skupen projekt. In le to, tukaj imamo še Swaza in Moteksa, dejmo jih pozdraviti. Jo, legende, dober dan. Živjo. Čau. In gospod Moteks, kaj pa vi gradite? Ja, tudi ta hiša, pa ono tam dolje imajo. Pač, to je sick, to je dejansko nevredno. Hvala. Kaj pa ti? Kaj još gradil? Znač, jaz, veš kaj, jaz tukaj, Jerryju sem pomagal oni Frost grad graditi na njegovem streamu in ne vem, če bom postavil svojo hiš kolikrkoli, ampak bom pa naredil eno posebno stojnico, boš videl. Okej, grem napravljati materijale, se ga vidimo. Iker. Ajde. To pa namreč bo stojnica s fritelami in palačinkami, dragi moji, ja. Če ste veseli, da je Botcraft nazaj, dejte stisniti like, gremo na 1000 lajkov na tej epizodi. In pa imamo tudi merch skupaj z Brass Squadom. Zdaj decembra je znižen za 10%, tako da, če hočete za božička, kar hitro mu napisati. In pa tudi jaz in Swaz imava posebno omejeno zalogo Ghost Groze. Jih je zelo malo še ostalo kosu, tako da, če bi rad imel, pohiti. Preden jih ne. Popolnoma zbanka, zavedno. Ali pa vsaj za dolgo časa. Zdaj pa grem jaz, no najbolj, da najprej spat in pole pa nabrat neki materijalov za toto stojnico narediti. Predvsem bo iz lesa, no. Ja, poglej. Nekdo je bil tukaj. Denko darilo za vsakega Botcraft člena. Člana. Jaz ne znam govoriti. Oh, damn! Sniffer X pa dve stvari, kaj jih Sniffer skoplje. To, dejansko sem ful vesel za to. Hvala, kdorkoli je to bil. Aj, gleda, on tudi jaz imel kakšna darila nrtiti, zdaj, ko so praznike in to. Koliko v drugi sezoni, ko smo imeli skrivnega božička. No, o, po nesreče sem spojlil, evo, v mojem inventarju, pogledajte to. To, dragi moji, to je fritela. Gledajte, kako slastna zgleda z nutelo in vse to. In to še ni vse. Imamo še palačinke in bonbone. To bo seveda šlo na mojo stojnico s sladkarijami, ki je v zimskem okrožju. Tako da gremo zdaj tja, tam nas Swaz čaka. Bo on prvi okusil te dobrote. Juhu, David Swaz, kje si mi, bro? A je pri Neoxu. Hello. Ok, ti zaupam. Ok, 6x5. Ok, 30. Ne, spora je zihar. Ok, Denko, greva se mi dva na igrco. Ok. Ok, ne smeš reči 24, ok? Prav. Ok, 5x6. 30. Minus 10. 20. Plus 5. 15. Deljeno s 5. 5. Plus 7. 12. Plus 10. 22. Plus 3. 25. Zmago sem! Čez, kaj? Ja, rekel si. Ja, to foro vzam, in zdaj bi mogel on reči, da nisem rekel 24, a ne? Nadej, no, pokvaro, pokvaro! Ha, get wrecked! Joj! Pokvaro si, foro! Joj! Nekaj boš umrl. Božični čudež. Ok, pridite zdaj oba dva. Ne, Ox, prije... Oh, moj bog. Pokvaro si, foro, party breaker! Pokvaro si, foro! Vse tak ne bi rekel, poznam to foro, misliš, da sem od včeri? Ne, ja, od predvčerišnjem. Ma, mrš. Ok, zdaj kaj je božični duh in to, dajmo se nehat tepst, ok? Upam, da sta lačna. Sta kaj lačna. No, tukaj imamo že cimet na tleh, ampak se je tako nutal, tako da verjetno ni za jest več. Tako da sem obem dvem prinesu eno fajn fritelo z nutelo. Ja, hvala, ne. Vesele praznike, ne. Vesele praznike, ne. Dobar tek. Dobar tek. Tudi tebi. Hvala enako. Jaz sem že pojedel, jaz sem bil lačen. Drugače bo pa kmalo postavljena ena stojnica tukaj nekje v tem okrožju, kjer bojo zastojn bomboni, fritele in palačinke za vse. No, bo več lačni. Je, če bo kdo lačen in bo tukaj v okolici, ne, bo... Kaj je tisto začaran pajk? Le, to je nekaj redka stvar, ba, je. Mi je všeč, ko hitro smo bili preusmereni v pozornosti. Lej, zombi, ne, Jok si je ubil zelo redkega moba, dem. Zombi, first try, pazi. Lezi. Oooo, beautiful. O, ups. Swaz first try. Jo, nisi first try-nu. Ha! Anyway. Ok, jaz grem postavljati to stvar. Ok, ja. Poslušaj. Ko rečem 3-4 zdaj, morava čim hitrej prešteti tudi 1 do 10, ok? Ja. 3-4 zdaj, 1 do 10 zmago sem. Dobesedno pred njim sem rekel. Vidim, da si se res pootročil v duhu Božiča. Hočeš darila, ne?
Ha, vedno začne obežati. Lega teja, tam spet me obstreljuje me. Dejansko me obstreljuje. Ej, požgal boš gradis, nega je narejen. Mislim, stopil. Vse več, o moj bog. To, ta človek, zmešalo se mu je. Zmešalo se mu je, le, streama že nekaj ur se mu je zmešalo. Jezus Kristus, jaz vas streamam med tem, ko jaz to snemam, mimo grede. Ok, zdaj imam šulka box, upam, da več ali manj vsemi materiali, ko bi rad. Edino, kar še preostane je, izvedeti, kje bi jaz to gradil, tako da... Jo, David, kje misliš, da bi bilo fajn, da jaz zgradim to stvar? Tukaj... Ta človek. Veš kaj, tukaj je fajn. Mislim, ja, tukaj bom naredil, zakaj pa ne. Prav narediti malo diagonalno enkrat za spremembo. Kaj, dajmo se znebeti nekaj teja snega, pa led bomo spremenili kar v sneg. Tukaj, tako. Ok, to bo zanimivo. Ok, zdaj kako to narediti dobro, jaz se nisem nič pripravil namreč. Zakaj sem vzel grindstone, hotel sem stonecutter vzeti. Ok, imamo stonecutter dejansko, zdaj lahko na njem delamo stvari. Yes, ok, to bo fajn. Mislim, da naredim mogoče strehico iz cobble deep slate-a. Halo? Spet, svaz, nekaj spet se zaprkava. Jaaa! Anyway, gremo to ugraditi. Jaaa! Ja, to bo najbolj odštekan video vseh časov, vsaj kar se Botcrafta tiče. Jaaa! Imamo, ti zveniš ko Navi. Jaaa! Vse te vidim, če ne, veš. Ja, zdaj, ko sem se prebudil, ve vidiš, ja. Na spavanje? Ti pet na spavanje. Kdaj na spavanje? Ok, mislim, da bo tako fajn. Na, ko sem glih take fajne volje, izvolim. Hvala, bom to spremenil v chiseled stone bricks pa... Izvoli, zombi. Na, to primi. Ne, ne boš. Ok, tvoj problem. In umrl je. David, da nisem jaz dal kaj po nesreči druzga in tisto fritelo od njega. Kaj bi to lahko bilo? GUBE! Ok. Mogoče bom extra daring pa bom celo malo tako nerdil. O, to zna zgledat grozno. Ali pa ful dobro, kaj ti jaz vem. Nekaj vmes. Prosprav, če grem tako, mogoče spruce fansom, pa bomo fancy, štekaš, pa naredimo... Ne, mislim, da to zgleda preveč neprijazno. Boljš, če gremo s stopnicami. Samo ena taka lušna stvarca bo, nič posebnega. Tukaj zadi pa naredimo eno loputco, da se bo dalo prit noter. In mogoče naredimo ograje. Ja, tako bi znalo zgledati v redu, po moje. O, dobro dan, Motex, nazaj smo. Vse je v redu, če je tukaj stojnica s sladicami, ne? Jo, ni panike, ti kremer. Ok, super, se mi je zdaj tako lušen plac, kaj je lih pri potki, pa tukaj bo vsak šel bimo. Jo, to je super, super. Razen vsi seveda, ker imamo pač elitre, ampak dajmo se pretvarjati, ne. Evo, tako deep slate tla. Mogoče tukaj zadi, ne, dam ograj, ampak naredim dejanski zid, pa pole streha, ki gre po lagoma dol. Veš kaj, Motex ful lepo gradi, tako jaz sem kar po njegovem stilu tole zgledoval. Ja, to sploh ni slabo, ne, sploh. Ja, sploh. Prvo v redu je. Joj, kako dobro gradi. Ne vem, nekako tako, I guess. Pa mi je ful všeško je nerdu sodi, tako da ga bom kar lepo po fejku. Tore, gremo tako, da bojo naupični. Ostalo bo pa stript smreka mogoče. Ja, to po moje ni slabo. Imamo zdaj z deep slate-a, ja mislim, da sem premalo vzel, ampak to ne bo problem. Kako bi zgledalo, če bi to nerdu stopnice, mogoče jih obrnil na to stran. Pol nerdu nekaj teh slabov, tako, ja. Tem pa mislim, da vam malo privzdignil, tako nekako, mogoče je lih malo odveč, da so to vse sodi. Tako bom malo naredil, ja, malo obmešano, še par loput sem in tja. Malo bolj tako randomli, povsod nasprinkljeno, nikoli ni slabo. In zdaj preostane samo še, da streho zapolnimo in pa damo seveda v trgovino samo stvari. Ali ne trgovino, stojnico. Stvari bojo za stojn, kaj so prazniki, ne. Si bo lahko vzel vsakdo, ki bo hotel pač eno fair zalogo, če bo hotel malo se posladkat. Mogoče bi celo kar tako pustil to streho? Čekaj, to tukaj nekaj ni v redu, nekaj ne štima. Mogoče pa kar polno kocko tle. Al vrhnji oproč. Ja, tako je nice. Kakšno random ne spremenimo v stopnico, tako da bo malo raznoliko. Polno kocko. Tako, ja. O, ja, veš kaj, sploh ne bi bilo slabo dati noter. Osvetljavo, seveda, osvetljavo. Bom ukradil tukaj Jerryju. Kakšno tisto modro svetilko, če so. O, ja, tukaj so. Ali to je itak za vas skupni projekt, tako da ne lih kradem, to spada pod to vse. Je bom dal mogoče sem, mogoče dve, ali pa samo zadi. Vse light level zdaj ponovim je lahko karkoli več od nič in to zato je več kup oskrbljeno. O moj bog, dober dan, imamo prve stranke. Prve stranke imamo. Veš kaj bilo sick, hanging sign. Zato rabiš stripped ta wood, ne.
Tako, dajmo narediti to in smrekine seveda. Jes, pa verige, lih prav sem tudi to malo vzel iz skrinje. Mogoče damo sem, evo, pa dajmo ime Denkove sladice. Evo, eno bolj dol, tako da je bolj na sredini, nice. Pa dajmo še tukaj, ne lih v to smer, bolj tako, evo, ups. Dajmo še tle napisati Denkove sladice, tako. Ja, in tako to veš zdaj z obeh strani, če prihajaš. Dajmo tukaj en kotu, da bo zgledalo kot štedilnik, mogoče če damo to na vrh. Ja, ni tako slabo, recimo, da se na tem kao pečejo palačinke, ali pa ponovaj palačinke so bolj tako na sredini, na takih stojnicah. Evo, naredimo torej tako, ali pa mogoče ga damo bolj v odzadje. Ja, veš kaj, to bo pa kao za cvrtje fritel, ali pa ga damo bolj, evo, sem, dajmo eno skrinjo. Ja, dober dan, a ti je všeč, kaj sem naredil? Pa, ja, tako. Ne slabo, ne, tako, minimalistik. Zgleda kaj en hobbit hol. Ja, no, se to je nekako plan, I guess. Denkove sladice. Jeboj. Veš, kaj ne bi bil slabšot, mogoče če damo tako dve pečice, da malo razbijemo monotonijo teh tav. O, si mi rumeno obaru. Nice, hvala. Ja, ni panik. Kaj, lahko še teja? Kako se reče? Prosim. Wow, wow, kar disponil se je, kot da je alergičen na dobre besede. O, nazaj si. Ja, super, hvala. Kot, ni panike. Kaj če bi jaz dodal še par gumbov tako, da malo popestrijo dizajn. Ja, to ni slabo po moje. Evo, zdaj pa prije ta zabaven del, dajmo nasut noter vse dejansko sladice, ne. Evo, malo bombončku sam, malo palačink tam, pa fritel, pa tega. Evo, tako, mislim, da sem zadovoljen s tem. Nice. Dejansko sem kar vesel s tem, kako je to izpadlo. Evo se zdaj znebiti vseh teh odvečnih kock pa tega. Evo jih. Nice. Ja, zapišite v komentarje, kaj si mislite o tem, po moje je prav lušno izpadlo. Denkove sladice. Oh, in zdaj me napada skupina zombijev med tem, kad delam snapshot za... ...dat thumbnail za epizodo. Toliko o tem, da bi rad bil estetski pa umetniški. Ok, mislim, da to kar lepo malo doda nekaj malega pridih mene, mojih specialitet. V to naselbinco, Frostville. Ja, Frostville se kliče, a ne. Po moje zgleda prav lušno, ko me čakam, da bo ta grad tukaj končan. O, lega zombija, pusti me na miru, prosim, hvala lepa, jaz sem spat hotel iti, da me ne boš smotil ti. Dobar dan, dobrodošli v drugi video videa in ja, mogoče nekateri lahko prepoznati, kje sem, to je tamljeva baza. Namreč spet sem pripravil en prankeč za njega, se vem, da sem mu že unikrat dajal šrikarje in to. O, lega ima sniferja, nice. Modern dojo? O, okej, upam, da nekaj spoilam zdaj, kar gradi. Ampak ja, ne zgleda slabo to, kar se napleta. Ok, anyway, ne, tamli ima rad piščance, to mislim, da že vsi več ali manj vemo na tej točki. A je to biljardna? Ok, to zgleda sick, to, kako je to nar, kako, kdo? O, to so znaki, nice. Ok, ja, anyway, dejmo narediti, eno stvar, evo, zato sem tudi prinesel shulker box. Verjetno lahko razberete, kaj bo iz tega prišlo. Kaj je bil to zvok? Nisem evo dodelal take zvoke, ok, ta je baby sniffer, no. Mako je ljučken, škoda, da je skoraj neuporaben. Ampak tako je ponavadi z mob vote zmagovalci, ne. Ok, dajmo dati dispenser sem, ne. Ne vem, kdaj se bo tamli spet vrnil na Botcraft, on ima tudi svojo hardcore serijo pa to zdaj, tako da res ne vem. Pa mogoče se dejansko kar dosti na piščancu nafela do takrat. Evo, naredili bomo pa tako, ne. Snifferja zgleda, ful zanima, kaj jaz tukaj naklepam. Ko stekla je padel v dispenser, dobro, to ni problem. Dajmo tako narediti. Ali čekaj, to bomo na koncu. Skor najprej bom vzel jajca. In upajmo, da se bo zdaj izvalil kakšen piščanc. Čim več po možnosti. Tako da dajmo to naspemat. Ok, en ga ma... Zagličil se je ven. Ok, nič za to. Ne mi reč, da bo ta eden in edini. Ma seveda, se razume, vedno je tako. Ok, dobil sem na tanko še eno jajce. Kaj seveda, ne spodna noga piščanca. A je razen tega še kršen tukaj v okolici? O, ja, so seveda, če tamli, no itak če od tamlja ta kraj. Ok, pridi noter, lepo prosim, pridi noter, prosim. Joj. Daj no, prosim, sodeluj. Daj no. Ok, dajmo se mena ven. Ne. Halo, ok, dobil sem njegova pozornost. Tako bo delovalo? Ne, ne bo. Halo, piščanček, pridi sem. Tako, ja, ne, ne tako.
Ok, če te samo malo pahnem noter. Prosim, sodeluj. Ja, ja, ok. En ga je ratalo. Juhu, piščančki. O, tisto pa ni piščanc, tisto je okostnjak. O, čekaj, tleh je ogromno. Tudi neki jajce. Nice. Ok, jaz apsolutno rabim iti spat. Alo, pšanci, pridite sem. Ja, ja, krtko, kar pogumno. Ne grizem. Vsaj tokrat, ne. Alo, ti. Na naš mislil, da te nisem videl. Zdaj, razmere, v katere vas bom dal, so dokaj nečloveške. Ampak na srečo vi niste, no, ljudje, tako da, ni važno. Niso človeške, so pa piščančje, vsaj kolikor toliko. Kaj, dajte kar pridno sodelovati, pa ejt sem k majhnemu bratcu, okej? Okay? Kar, en za drugim. Dobro, en je pravilno nerdu. Drugi, okej, okay, imajo spirit, ampak ne lih štekajo. Naj vam pomagam, naj vas razsvetlim, kar tako, ja, tako, tako. Okej, okay, to je že bolj nečemu podobno. Nemam se zdaj vsega tega znebit. Ole, to en je izlegu jajce med tem, kaj hodil sem. Dobro, zdaj kaj se bo zgodilo, ne? Te piščanci bojo kar naprej valili jajca. Da vidimo, če že kakšen prije. O ja, en celo ja. In tale jajca bojo vsa šla v tale dispenser, ne? In ko bom jaz dal observer takole, enega sem in enega sem, bo ta dispenser v nedogled deloval in dispensal vse, sorry, vrgu ven vse, kar pride v njega takoj, ko pride. Vključno s takoje, jajci. Ampak najprej bi rad, da samo izležel en kup jajc, da jih še več sponam tja noter. Tako da bo tam tako milijon piščancov noter, da bojo čim hitreje in bolj, čim bolj učinkovito legli jajca, razumete? Tako da najboljše, da tukaj malo po AFK-am. Ali pa no, vse, po moje najboljše, da sam pustim tako, ko je, že tako jih je full. Pa bom kar postavil observer, v drugo smer lepo prosim. Ja, tako, ja, najlepša hvala. In, a ja, čaki, se jaz sem semena, lahko jih sparim. Evo, da vas bo čim več. Predno pojejte, ti mali tudi, da zraseš. Okej, okay, mejte se. Evo, pa to, da postavim nazaj, da ne bo kdo rekel, da sem vandal. O, lihkar se je izstrelilo eno jajce. No, ta bodoči modern dojo, sklepam, bo kmalu prepoln piščancov. Kaj, to bo nice. Pa, ja, da s tema se še malo podpisati, ne. Den, če bil tle. Ja, to bo kar epsko. Vsako jajce ima, mislim, da eno 16 možnosti, da izleže piščanca. In če jaz grem tukaj, ne, recimo, da si grem skopati eno luknjo, samo grem malo po AFK-at, lih za eno noč, ne. Bo to s časoma toliko dosti piščancu, da ne moreš vrjeti. Tako da, ja, kaj drugega zdaj kupa, se vedmo zjutraj, ne. A, bogi tamli. No, verjetno lahko slišite grozni peklenski zvok, no, niti ne zvok, hrup. Okoli mene, nad mano, pod mano, ne, tolih ne, ampak nad mano, o moj bog. Oj, dober dan, piščanc. Žal te bom mogel ubiti, da lahko prijem ven. O, ne, imamo še več, o moj bog. Kaj sem nerdu, kaj sem, o, ne, okej, okay, ustavite se, prosim. O moj bog, o pajk, živo. Še pajki prč pogledat, kaj se dogaja, kaj dela tak hrup. In predvsem tak leg, oj. Tle je toliko entitet, kremanih v en prostor, da lega cel server. Na srečo sem zdaj sam gor, ampak če bo kdo prišel gor in bil tako blizu tukaj teh čankov, bo verjetno imel malo težav, ne, z igranjem. O moj bog. No, to se zgodi, če si 2 dni AFK in ole. O ne, vsi me sledijo, zato kaj imam semena. No, dejmo jih sparit še en toliko, zakaj pa ne, da jih bo še malo več. Ne vem, koliko se bo sploh poznalo, ampak ja. Ja, in dejmo še neki jajc, še sami vršt povsod, da se še malo v piščancu naredi. Ja, ja, lej to. Oj, to je grozno. Oprosti, tam je, oprosti. To je dosti bolj kruto, kot kjerikoli prank v zgodovini Botcrafta, se mi zdi. Razen mogoče tamlje v opernato presenečenje iz 3. sezone. Če bi tisto šlo, tako ko si je on zamislil, ampak ja. Ja, jaz sem tamlje res mava... Neko medsebojno prank vojno vsake toliko. O ne, fantomi, so prišli pozdravit. Joho, prosim, pejte proč. Jo, to tako lega, moj bog. O, po nesreče sem fantoma zadev z jajcem. Ja, smrdi, ne? Elejo, pridite, ja, tudi spal nisem nič, ne, v teh 2 dneh, ko sem bil AFK. Jo, le toliko lega, o moj bog. Pridite sem, umrite, in ti tudi. Tako. Ne morete me ustaviti pred spodnjenjem še več piščancov. Na jih bo na milijarde. Na trilijone. No, ne vem s čim bo tamli odgovoril na to, ampak pričakujem nekaj krutega v zameno za tak prank.
No, če ne tamli, verjetno to gledaš, ne. Bom sprejel tudi tvoj poraz, priznanje, da sem jaz pač bujši v prankih, a ne, če veš kaj mislim. Kdo je zdaj kralj piščancev, a? Jademo lih še melček naspemat, ne, škodit ne more. No, mislim, samo škodi lahko. Sama še malo več lega lahko naredi, ampak... Ne, mislim, da se splača, iskreno. Kdo ne bi hotel toliko piščancev me, sploh pa tamli, bro. Ole, to, toliko lega, da ne morem niti jest normalno. To je noro, to je utrgano, utrgano, stari moj, utrgano. Groza. O, in še več fantomov se je sponalo. Puste me, ne boste me ustavili. Ok, kaj če bi jaz šel domov spat, he? Ja, tako. Noč trdega dela, pravzaprav dve noči in dva dni. Kako lep razgled tukaj na naš prelepi... krater. Ok, pojmo spat, da se znebimo tega prekletstva fantomu, a ne? No in še ena stvar, ki sem jo hotel v današnjem videu narediti, je iti nabrat nekaj materialov za Frostville še naprej graditi. Oh, še vedno sem poln jajc in tudi nekaj piščančjih trupel pa, ja, fantomovih me bran. Ja, dajmo vse to spraviti. Jaz si res trebim organizirati to skladišče. Moj bo, joj. Ok, vzel bom dva shulker boxa in šel k enemu ledeniku. Sem izla tukaj na jug. Če gremo na jug, tukaj mimo Jerryjeve glavne baze v nastajanju. Le, toliko lep most je naredil s temi sakura drevesi. Jo, to zgleda bo karepsko, pač svaka čas, bro. Anyway, tukaj nekje mislim, da so ledeniki. In sveja, mogoče ste opazili, da v Frostville je tisti velik leden grad. Tako, grem nabrat nekaj več packed ice-a. A, evo, tukaj je, ja, tukaj sem že enkrat prej nabiral, lahko vidite, da je zelo nenaravno odrezan. Tako, da, dejmo ga še bolj uničiti. Ja, se vem, da to je problem v današnjem okolju, ne, se segreva v zrače, ne, ledeniki se uničujejo. Ampak v tem primeru na Botcraftu se ne stopijo in dvigajo morskega nivoja, ne, samo v shulker boxe jih spravljamo. Ja, okej, cool. Dobro, dajmo narediti en timelapse, kako uničujem te prekrasne stvaritve narave. Sad. A ja, pa seveda, ne tega dela do doma, okej. Ok, ledenik je zdaj še pol manjši in imamo dva polna shulker boxa packed ice-a, kar je super cool in še malo več. Ampak moj kramp je videl že bujše dneve, ne, manj kot polovici durability-a je. Ko bom jaz zdaj to nesel v Frostville, pa pol bomo šli na Enderman farmo malo popraviti naše stvari. Tudi je litra, never mind, litra je polna, zgleda, da se je napolnila med tem, ko sem malo ubijal razne pošasti po noči. Tako da to je cool, I guess. Ampak ja, dejmo iti zdaj nazaj k Frostvillu, oziroma na Frostville v Frostville? Mislim, v Frostville bi se reklo. Pustiti te stvari tam in pol na Enderman farmo, tako da se vidimo tam. Evo, gremo kar po Netherju, zato ker seveda je tako 8-krat manjša pot. In se mi zdi, da je portal nekje v tej smeri, se mi zdi, da je minus 3000 pa 5000, nekaj tazga, deljeno 8 seveda, ker smo v Netherju. Če gledamo koordinate X pa Z. In bo to... Ja, mislim, koordinate bi bile prave, tako da... Bomo sem le skozi. No, menega znaka ni, da bi označil... Čekaj, veš kaj? Če je to Frostville, bom dodal neki ledu na portal, da se bo videlo. In to... Ja, no, nilih Frostville, smo na vrhu nekega random dreva. Ampak ja, tam je Frostville. A je tisto? A ne, tisto je ovca, mislim sem, da je koza. Ja, veš kaj, te nekaj odvečne ledu, dejmo tako postaviti, da se bo videlo. Kam pelje ta portal, ali no, vsaj sklepov boš lahko. Evo, tako zgleda lušno. Jeje. Dajmo iti nazaj zdaj. Evo nas, dajmo malo poletet. Ta kraj dejansko počasi ratava nekaj ful lepega. Vse te lepe kučice, pa... Kaj je pa to? Je to pingvin? Ha, lej to! O, ko je prikupe, ima svoj šal, pa maha nam. Ali salutira, ali ne vem kaj dela. In tisto je pa snežak, ki ga je Swaz zgradil na svojem streamu. Tudi zgleda ful nice. In zgleda, da ga čebela obletava z nekega razloga. Ok, tukaj pa ta prelepi grad v nastanku. Dajmo ga malo oddaleč si pogledat. Ja, yes, to zgleda nice.
to, kar bo to končano, bo izjemno. Ok, dajmo zdaj pusti ta dva shulker boxa, tule lelelelelelelele. Imamo dva, ja, pakiran led. Potem še sem odložit. O, si ta je tudi skoraj poln. Ok, v bistvu imamo ful več pakiranega ledu, ko sem mislil. Ok, nikoli ne more biti preveč, a je tako. Oho, čebelica, bzbz, kje imaš pan? A, zgleda tam. O, leka, lahko naberemo. Med ven z njega, samo ja, bi bilo treba najprej dati camping fire pod njega, da se ne čebele razizijo. O, pa tukaj je tako random zid, ker sem proval dobiti kozi rog, ampak pol je tista koza umrla in roga nisem dobil. Tako da ja, F's in the chat, boys. Pa ne me vprašati, kako je umrla koza, okej. Ok, zdaj pa na Enderman farmo popraviti svoja orodja. Predvsem kramp. Bogi je na malo zdravja. Damn, le to, ko so naredili lep ta portal za prid do Strongholda. Nice. Ko pač end theme in mi je ful všeč tebe, ametisti na koru splentih. Opa! Ko smo že pr lepo okrašenih zadejah, lej to! Nekdo je spremenil end portal v vikinško posvetovalno slash večerno mizo, ali neki. Je to krvni nož za viki kremo namazati. Okej, sure. Lutka z iglicami za sovražnika. Hannibal na krošniku, moj bog. Tarot karta vedeževalca Blaža, oh, okej. Ta je bolj zanimiva, ja. Hrustljavi čarobni zrezek, njam. Zastrupljen jurček. Prav. In grozdje krvi. Opažam neko določeno temo, ne. Reži me... Ne? Oh, okej. Cool, gremo not. Ajmo. Ja, jaz predolgo nisem bil že na Botcraftu. Tako milijon novih stvari je gor. Ok, kje že je moja farma? To bo to, ne. Mislim, da jih je več, ampak ja, ja, ta je tista, kaj sem jo jaz nerdil. In tista je ena od druga. Parapapam, o ja, tukaj je še vedno od zadnjič, ne. No, dajmo to, sem lepo in... Tukaj si vam pa lepo sklopil zvok, hvala lepa, ne bom poslušal tega oglušujočega hrupa. Enderman farma je res S-tier farma. Kaj če bi jaz naredil en dan lestvico Minecraft farm za mogoče drugi kanal? To bi po moje bilo cool. Sem Enderman farma najboljša stvar za XP tako v late gameu. Dobiš tudi milijarde na milijarde Ender Pearlo, ampak to je bolj nišna uporaba. Zame je ponovadi glavna stvar XP, ki ga dobiš tle. In dobiš ga na tone, lej to. Pa Sweeping Edge je nekaj najboljšega na meču. Gledam še druge stvari popraviti, ko smo že tukaj. Še sekero pa lopato. O, kramp se je, ve tako hitro, eh. Sem še lopato malo, ne. Vse ni krize, ampak rad imam tako v tipi topi shape v stvari. To je to, nevam zdaj vse to vršt noter v void, probimo ne vršt česa pomembnega. Edino na loku nimam mednega, kaj imam rajši Infinity, ampak lej, tako je življenje. In kaj imam tukaj? O, tukaj imam še en kup začaranih knjig, pa netherite-a. Seres, jaz in tam imava netherite biznis, nismo imela nekaj časa že kupcev. Se vam mogu zmeniti za kakšno kupčijo s kom, No, dajmo se vrniti. V Frostville, zdaj za konc. Evo nas. Ja, to je bila kar cool epizoda po moje. Naredili smo kar nekaj tako raznih opravil, pa en mega prank. Prv, evo, naredili smo tole denkove sladice. Imamo sve noter bombone, pa fritele, pa palačinke, njam. Nabrali nekaj ledu tam, dva shulker boxa. Mislim, na ta Frostville ratava nekaj ful dobrega, če mene vprašaš, pač. Res izjemno zgleda, že zdaj. Kaj šele, kaj bo končan. Tako, sem vesel, da lahko vsaj en toliko prispevam. Dodam malo... Malo začinim ta prostor s takimi stvarmi, kako je ta stojnica tle. A ja, ne vem, če sem omenil, to kdorkoli kaj je na Botcraftu, lahko pride in si za stojn vzame, kolikor hoče hrane. Samo ne lih vsega, prosim, dajmo biti radodarni in fair, okej. No in pol smo pa še šli en mega prank nerdit tamlju, vrnit udarc s piščanci, kaj je tako že obseden z njimi. Če že po moje bo hvaležen, veš kaj? Niti jezen ne bo po moje. Ampak ne dvomim, da bo odgovoril s kakšnim prankom, samo tako pač, kaj jih je zabavno delati, ne. Drugače pa jaz, stisnite like, naročite se, če še se niste, zastojnje, gremo na 1000 lajkov, če bi radi še več Botcrafta. In pogledaj si merch. Ja, mimo grede, imam tudi na sebi, evo, če si dam te stvari dol. Imam na sebi braskot merch na tem skinu. To je tisti dizajn z obrazi našimi. Ok, boš da si zdaj nazaj oblečem, ta pullover, kaj je tukaj ful mraz, ne. Pa pa pam. Tako je že bojše. Ja, v glavnem merch, 10% popusta cel december, pa še jaz in Swazmava omejeno zalogo Ghost Groze in mislim, da je samo tako, samo še en par XS majic na voljo, tako da, ja, to je kar hitro šlo. Če ne pa, lepo se imejte in solato pojejte in se vidimo v naslednjem videu. Adios!